Spoštovani učitelji in učiteljice ter gospod ravnatelj. Lepo pozdravljeni na današnji razpravi o slovenskem kulturnem prazniku, ki ga obeležimo vsako leto na 8. februar, obletnico smrti največjega slovenskega pesnika Franceta Prešerna. Rodil se je 5. decembra 1800 v Vrbi na Gorenjskem. Osnovno šolo je obiskoval v Ribnici, kjer je bil vpisan v dodatno knjigo, gimnazijo pa je končal v Ljubljani. Starši so želeli, da bi postal duhovnik, on pa ni bil za to in se je na Dunaju vpisal na pravo. S pravniško službo je nastopil leta 1828, šele 1846 pa so mu odobrili prošnjo za samostojno odvetniško mesto. Takrat se je preselil v Kranj, kjer je leta 1849 umrl. Sledi igra, v kateri bodo učenci preko zgodbe o dečku, ki je pisal pesmi, odigrali pomembnejše prelomnice Prešernovega življenja. Danes smo imeli v šoli kulturni praznik, ob spomenu na Franceta Prešerna. Lahko še ti poveš kaj več o njemu? Pa veš, imam res zelo primerno zgodbo o njegovem življenju. Počakaj, bom poiskal knjigo. Tukaj. O dečku, ki je pisal pesmi. Kar sedi poleg mene, da boš lahko še ilustracije videl. Pred mnogimi leti se v majhni vasici v Vrbi na Gorenjskem rodi deček z imenom France. Starša sta se zelo razveselila njegovega rojstva. Po 2 hčerah sta končno dobila sina, ki bo lahko pomagal pri kmečkem delu. Pri komaj 4 letih je France že pasel trave in konje. Tudi na goske in kuj se mora paziti. Kar naprej je tekel za njimi in prigovarjal križ z rokami, če ga niso bogali. Postal bo pravi kmečki kan. Znajde se tako na polju kot v hlebu. Preveč bistre je, da bi delal na kmetiji. Saj ima rad živali s travami, konji in kokoši se pogovarja na prav poseben način. Celo pesmi sestavlja zanje in živali ga zanima ni poslušajo. Toda jaz ne želim, da bi najmes in vse življenje preživel na kmetiji. Pripričana sem, da bo nekaj pred me postajal menitev. In tako se je zgodilo. Ko je France dopolnil 8 let, je moral na manj na želju v šolo. Očetu je bilo pridnja Franceta žal, saj je na kmetiji zelo pogrešal. Vsaj toliko, kot so pogrešili živali, za katere lepo skrbel. Raje bi ostal doma. Ne povej, kako se hitro učiš in kako lepo pesmi pisiš. Preveč nadaje se za kmečko. Pesmi lahko pišem tudi doma. V šoli bo še zvedel veliko novega in nekega dne boš postajal menitev. France, ki bi na vse trdoveti narave, se hitro spravil s tem, da bo moral doma. Tolažila ga tudi misel, da bo živel pri stricu in da bi mesto na bosa. Pa se še kdaj vrni domov? Da je redko med počitnicami. Je po svoji rojstni bazi napisal zelo čustveno pesem. Počakaj, mislim, da ima kaseto, na kateri ta pesem glasbena. Skupaj lahko poslušalo. Over
Zapisali v knjigo najboljših učencev, primarni vidiški v osnovni šoli, da je Francek malo spoznal, da noče postati duhovnik, kot je to želela njegova mama. Po končanih ljubljanskih šolah je študiral na Dunaju, nato se je vrnil v Ljubljano in postal odvetniški praktikant. Vse v tem času ni prenehal s pisanjem pesmi. Narad se je družil s tistimi, ki so razmišljali tako kot on. Ni maral spoziti ljudi, ki so jih letos potrebni so zato, ker so bili revni. Je imel kaj prijateljev? Njegova prava prijatelja sta bila samo Matija Čop in Andrej Smole. Matija Čop je bil tudi njegov literarni mentor. Francetu pomagal na svetnih kritikami. Pogosto pa se pogovarjala o poeziji in pesniških oblikah, ki do takrat slovenski pesniki še niso poznali. Aha, pa učiteljica nam je povedala, da so ga klicali dr. Fig. Res je, zato piše v knjigi. Če dalje bolje pogreš tudi svojo rojstno vasico. Zdelo se mu je, da na vsem širnem svetu razumeli otroci, ki so na ulici tekali za njim. Znajmo odpočevanja in pisanja pesmi je namreč kupoval fige in jih na ulici delil otrokov. Večkrat so skupaj sedeli pod mestno lipo in pripovedovali pesmi, vesele in nagajive, in otroci so jim z njanjem sudih fig zanimanjem poslušali. Pozdravljeni otroci. Aha, že vem, po kaj ste prišli. Eno figo tebi, drugo tebi in še eno tebi. Na, pa ker pa ste kaj besedini. Za vas imam še nekaj krajcarjev. Tu, tako. Še zadnji. No, pa bodite pridni. Ja, adijo. Potem pa se nekaj zgodilo nekaj, kar je zapelo spremenilo njegovo življenje. Kaj pa? Ja, zaljubil se je. Zaljubil se je tako močno, da ni mogel misliti na nič in nikogar drugega, kot na svojo veliko ljubezen.
na Frimičevo Julijo. Tako zelo je Julij pisal pisma in pesmi, najlepše pesmi. Pa ste se poročila? Ne, to pa ne. Julija se zdaj ni zmenila. Bila je všadna, vzvišena, bogata in seveda lepa. Vsi mestni gospodje so se hoteli poročiti z njo. Zato je ni bilo malo preprostega kmečjega fakta, kakršen bil France. Oči sem večkrat vprašal, ali smem ljubiti te. Odgovora ne smem. Od deleč gledaš, draga, neprijazno, prevzetno vikaš nos, ko mimo grem. A k tebe se obrni pogledi, odtegneš predse svoj obraz, čem. A lak leta, druge ogledujem, zakriti jeze, niti moč ljudem. Tako, ali ljubiš me, ali da sovražiš. Kak bi ti ustregel, siromak, ne vem. Potem tudi nobenih otrok ni imel. Je imel, vendar ne z Julijo, ampak za mne Lovšek. Nista bila poročena, imela pa sta 2 hčerki in enega sina. Pa so bila ljudem Prešernove pesmi všeč? Žal ni bil tako cenjen kot danes. Vse pesmi so bile pred objavo pregledane. Če njihova osebina ni bila primerna, jih ni bilo mogoče objaviti. Prešernove pesmi je ostro odklanjajo od neko pitaj. Zato je Prešern napisal pesem, v kateri Kopitelj sporočil, naj se ne vtika na področje, na katero se ne spozna. Apel podobo na ogled postavi, ker bolj resnico ljubi kakor hvala. Zackri, vse vprek posluša, kaj izjavo neumno, kaj umetni od nje pravi. Pred njo skopiti čevljaček se ustavi, kar ogleduje smonec obuvalo, jer meno meni, da ima premalo. Kar on očita, ko je apel popravi. Ko pride drugi dan, spet mož kopiti, na mest, da bi šel dalj po svoji poti, ker čevlji so pogodu, meč se loti. Zavrne ga obraznike miniti. Iz tebe z njim, dornačen si očitan, rekoč, le čevlje sodi, naj kopitan. Jaz sem že vstal. Aha, tukaj. Poleg tega, da bi France nesrečen v ljubezni, je nepričakovanje izgubiš svojega najboljšega prijatelja Matija Čapa. Jaz ti že prej povedal. A prav svoje največje žalosti je napisal najlepše pesmi. Julij poklonil svetni venec, prijatelji Matiju pa krst pri Savici. Potem pa je France nekega teževnega popoldneva z nekaj suhnimi figami v žepu svojega ponošnega sukniča Slovencem napisal čudovito pesem, Zdravljico. Pesem, ki je postala, ne da bi France zato da izvedel, ena najlepših in največjih slovenskih pesmi. Pesem, ki so jo najprej slišali otroci, ki so na ulici tekali za njim. Niso jo razumeli, a so vedeli, da je nekaj posebnega, ker je bil nekaj posebnega tudi mož, ki jim je bil fige. Zdravljica je danes tudi slovenska himna, kaj ne? No, nimaš povsem prav. Kot himna Republike Slovenije se ne izvaja celotna pesem Zdravljica, ampak samo njena 7. klica, ki je v glasbi skladatelj Stanko Premrl. Še zna ne česa je ta pesem posebna. Posamezna klica ima podobo čaše. Tako se tudi oblika pesmi povezuje z njeno vsebino, zdravico ali napitnico ženske lepoti, prijateljem domovin.
spet trte so rodile, prijatelji vinca nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, po trtih prsih upodi. Komune pred veselo, zdravljico vratično zapet, Bog našel nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Brate vse, kar nas je, sinov sloveče matere. Sovražnike z oblakov, rodu naj našega trešči grom. Prost, ko je bil očakal, napred naj bo Slovencem dom. Naj zdrobe njih roke, si spone, ki jim še teže. Edinost, sreča, sprava, k nam naj nazaj se vrnejo. Otroka ima slava, vsi naj si v roke sežejo. Da oblast in za čas, ko pred spet naša bo stalas. Bog živi v Slovenke, prelepe žlahtne rožice. Ni take je mladenke, ko naše je krvi dekle. Naj sinov, zarodnov, iz vas postra sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije, zdravljica vaša, vina šup, ljubezni domačije, nobene vrno smrti strug, ker po nas, bode vas, jo srčno branit klical čas. Žive naj vsi narodi, ki hrepene dočaka dan, da koder sonce hodi, prepet iz sveta bo pregnan. Da rojak, prost bo vsak, ne vrag, le sosed bo mejak. Nazadnje še, prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratili, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dni, naj živi Bog, kar nas dobrih je ljudi. Dedek, zakaj pa slovenski kulturni praznik razumemo ravno na obletnico Prešernovove smrti? Naj bi bilo lepše praznovati obletnico Prešernovega rojstva. Nekateri pravijo zato, ker so ljudje kot eden izmed osmih kotov umrl kot velik pesnik. A tudi obletnica Prešernovega rojstva nikakor ni pozabljena. Vsako leto obeležimo s prireditvami imenovanimi ta veseli dan kulture, ko večina gledališč, muzejev in drugih kulturnih ustanov brezplačno odpre svoja vrata vsem željam kulture. Zanimivo. No, hvala, da si mi pripravil zgodbo o Prešernovem življenju. Zdaj vem že veliko več. Škoda le, ker ni napisal kaj pesmi za nas, naše otroke. Na skrbi, bo že prišel pravi čas, ko boš lahko preveral in tudi razumel njegovo poezijo. Do takrat je veliko vredno že to, da ga spoštuješ kot največjega slovenskega pesnika. Eden od Prešernovih verzov, ki je odseval odnos sedanjega časa do njegove poezije. Danes je v naši zavesti tisti, ki je Slovenca svojo poezijo o ljubezni, pesniškem poklicu in narodu umestil na kulturni zemljevid Evrope. Prav je, da se nam in na ostale umetnike ter na kulturo nasploh spomnimo tudi o običajnih dneh in spoštujemo njegove vrednote ter dosežke. Želimo vam prijeten in vsaj s kančkom kulture zapolnjen jutrišnji praznik.